Ja, predvsem programno zvestobe si najprej treba lotiti z glavo. Ne? Se pravi, potreba se je vprašati, zakaj sploh gremo neko, kakšno imamo poslovno potrebo in kakšna je potreba po spremembi v našem poslu z tega, da se gre v eno tako implementacijo. Se pravi, kar skočiti na neko tehnologijo, ki obstaja, ne? Se ne moramo, ne bomo kaj dosti naredili oziroma bomo čez nekaj časa pogruntali, da smo denarja vrgali stran in nismo dosegali tistih naših poslovnih učinkov, ki jih želimo. Ja, največja napaka, po našem mnenju, je to dejansko, da ne poznajo sploh svojih kupcev, ampak se ukvarjajo dejansko z navideznimi kupci, ki pomeni upravljanje s kupci, program zvestobe je, vemo, kdo so naši kupci, pospeševanje prodaje, ne vemo, kdo so naši kupci. Seveda, pospeševanje prodaje tudi pri programu zvestobe obstaja. Torej, tudi pri tistih, ki vemo, kdo so naši kupci, lahko pospešujemo. Na drugi strani, če sam pospešujemo, ne vemo, kdo so naši kupci, z njimi pa težko upravljamo, ker ne vemo, kdo so. Kartice zato, ker na ta način spoznavamo naše kupce vsakega posameznika, imamo njihove kontaktne podatke, tiste seveda, ki jih želijo, da jih uporabljamo in jih lahko kot prijatelje nagovarjamo skozi te kanale. V zadnjih letih dosegamo rast nekje tam do 20% letno. Veliko delamo z našimi kartičarji in na ta način jih tudi privabljamo, da ratajo naše zvesti kupci, tudi morda tisti, ki so zvesti kupci, pa niso imetniki naše kartice. Mi smo se leta 2011 junija odločili lansirati svoj program zvestobe, ki se imenuje Ambasador Saba Hotels & Resorts. Ključni namen, da smo se sploh odločili nekaj takega narediti, je bil v prvi fazi nagrajevati naše obstoječe goste, ne samo zveste, ampak vse naše obstoječe goste. Z našega stališča kot podjetja je bilo pa to zelo pomembno, da smo se začeli graditi zelo sistematično bazo podatkov. V vsem tem času imamo trenutno 55 tisoč članov. Ni toliko mogoče to, koliko članov imamo, ampak toliko, koliko jih imamo aktivnih. Sicer jih imamo 85% aktivnih.